Dobro večer. Okay. Jaz se opravičujem, da sem malo zmotila vaš program, ampak ker se mudim, ker so mi podarili to avto in potem moram ga odpeljati. Sicer moje predavanje je osebnostna rast, ampak predvsem o tem duševnem zdravju bom govorila. Ne vem, koliko me poznate, manj ali več, ampak resno v zadnjih 3 letih bi želela vsakega od vas in sem vesela, da ste predvsem mladi, dosti mlajši ste od mene v dvorani, manj ali več. Samo da vprašam, je kdo mladoletan? Ker bom o seksu govorila. Ja, ok, dobro. Bom previdna. Se res bom potrudila. Ok, to ne bom govorila. Zdaj pred kratkim so me poslali v eno župnijo, da predavam, in potem sem rekla, če sem lahko prosta, da vsem govorim. Potem, ko so slišali, o čem govorim, niso me več poklicali. Tako da, hecam se. Jaz sem drugače zdravnica v prostem času, to je moj poklic, ampak jaz bi želela, da čisto pozabite na poklic. Zdaj ste malo poslušali o hrani in malo bi se nadovezala na to zgodbo, ampak in kasneje za mano boste poslušali o telesni aktivnosti. Jaz vam nekaj rekla, ker ste večinoma mladi, vam rekla, kaj pomeni psihično zdravje. Zaradi tega, ker v zadnjih 200 letih, odkako nasplošno govorimo o psihiatriji, večinoma so bile, to se meni ne more zgoditi. A se strinjate? Zdaj, če bi jaz vas vprašala, ste kdaj v življenju bili depresivni? A ste bili? Ste, manj ali več. A ste kdaj imeli izgubo energije, da zjutraj ne morete vstati? Ste imeli, In jaz se glih o temu aspektu življenja ukvarjam v zadnjih 15 letih, v medicini sem pa 20 let. Ampak izgledam mlado, Ja, hvala. Jaz sem večinoma zdravnica, ker slej ali prej vi boste prišli do mene, ker slej ali prej boste imeli težave z želodcem, manj ali več. Slej ali prej imate težave z odvajanjem blata in to se jaz ukvarjam v prostem času, s temi šlaufi. Ampak to pozabite. Zdaj ste predvsem mladi, da bi se s tem ukvarjali. Jaz sem bila zelo priden otrok. Zdaj vam povedala zgodbo. Zelo priden, ker se tiče učenja. Ker večinoma starši, mame, tako smo podedovali od naših, da moramo biti pridni, da se učimo, da bo to uspeh v življenju. Uspeh, da bi bil srečen. Se strinjate? In meni je mama govorila, uči se in jaz sem to zelo resno vzela z Bracotom. Midva sva z Bracotom zaenkrat, sva dva. In sva se dosti učila. Tako da sem jaz končala 4 fakultete in zdaj ta 4 fakultete vam jaz danes podarjam. To je eno predavanje. In kaj sem pa v osnovi vse? Končala sem kitajsko medicino, psihologijo, nevroznanost in seksologijo. Vse luknje obdelam. In zdaj zamislite, ko nekdo pride v mojo ambulanto, pride praktično vsemu pregledam. Ampak kar je najbolj pomembno, kar je pa najbolj pomembno, je, da sem se začela, ker sem dosti potovala po svetu, ker sem nekaj končala v Ameriki, dosti časa živela v Nemčiji in Švici, sem se začela spraševati, da ljudje, ki so tam, pa imajo zelo dober standard, pa so rečemo suhi, pa imajo si kupiti za hrano, pa redno gledajo, kaj jesti, ampak so zelo depresivni. A ste to opazili? Zdaj, ko vidite, kateri 10 držav je najbolj top zadovoljni, so 5 iz Afrike in tam iz neke daleke Azije, samo je Danska od tih evropskih držav. In on se človek vpraša, kaj so mi zgrešili. Jaz sem mu dala samo par primerov znanstvenih. Vi ne rabite mene, večinoma ste vsi bolj pametni od mene, ker ste mlajši, na mladima svet ostaja, to so meni mama govorila. In jaz sem samo dala par osnovnih primerov. Kaj sem pa jaz razlagala? Kaj je to dejansko energija, ki jo ti moraš imeti, da zjutraj, ko se vstaneš, ni pomembno, boš jedel, niti pomembno, kako izgledaš, ne rabiš se sploh ni obleči, ampak ti ta energija bo dovolj, da se lahko vstaneš in preživiš cel dan, da si vesel. O take energiji jaz govorim. In sem se spraševala, od kje pa poteka ta energija. A je to dejansko res od hrane? Zelo je pomembno, kaj jemo. A je to dejansko od tega, kar imamo na sebi? Nisem prav neki modni šeks, tako kot vidite. In to sem bila prisiljena včeraj, da se prav kupim, samo za vas.
Ampak zelo skrbim, da sem depilirana. To pa res imam rada, glejte. Ampak to vam zdaj ne morem pokazati. Ampak na to skrbim. In od te življenjske energije, od tih hormonih, ki vam ne more dati ni hrana, ni ostalo, samo sami vi, vam jaz danes bi želela govoriti. Kaj je to osnova psihičnega zdravja? A sem dovolj razumljiva? A me razumete? Zelo se trudim, da naučim slovenščino, drugače nisem v Sloveniji, ampak zelo sem blazno zaljubljena v vašo državo. 8 let živim v Sloveniji, ampak precej dobro govorim, če se strinjate. Ampak vse govorim v dvojini. Ok, dobro. Ampak zdaj pa grem v množino. In vas imam rada, ne midva se imava rada. Ampak vedno ta primer govorim. Slovenščina je edini jezik v svetu, ki ima dvojino. Prej je bilo 7 jezikov, zdaj sta 6 izumrla, samo je ostala slovenščina. In vi gledate moškega, ker so večinoma tle ženski, in on te reče, midva se ljubiva. To je edini primer, ko misli na tebe. Razumete? V vsakem ostalem drugem jeziku, posebno v bosanščini, ko prideš dole, vprašaš, voliš me, naravno, volimo se, srce moje. On isto drugi v glavi. Veš, tega v slovenščini nima. On, ko pogleda v tebe, reče, midva se, glih to sekundo misli na tebe. Mogoče naslednjo na sosedo. Ampak ne čudga, to sekundo misli na tebe. Tega slovenščino imam zelo rada. In iz te pridnosti, ker sem bila zelo pridna, ker sem se res učila, in sem se zaljubila v samo znanost, ogromno tega sem, iskala sem informacije, potem pa pride ta era interneta, pride ta era tehnike, ker si praktično dosti dosegljivo, da lahko spoznaš vse, kar prej nisi mogel. Prišla sem do ene take zmede pred 3 leti, ker sem videla, kljub temu, da dosti tega več vem, mnogim ljudem jaz ne morem pomagati, kljub temu, da sem zdravnica. Posebno v zahodnem svetu, ker mi prihajajo čisto iz enih drugih razlogov, o enih hormonih, ki vas hotla vas mladi. Danes sem posebno vesela, ponavadi nimam trema, ampak danes imam, ker ste večinoma mladi. Mladi so največji sodniki predavatelja. Veš, ti stari manj več slišijo, ne slišijo, malo te vidijo, ne vidijo, veš. Ampak vi mladi vse tako, kakor mora biti. Tako da, če vi rečete, da sem bila dobra, to je to, kar velja. Moje prvo predavanje je bilo 5 oseb, mislim, da so bile stare 70 let, in ko sem omenila seks, so se 3 ostale in sta ostala ena babica in dedek, cel čas so on mene poslušali, cel čas, in na koncu vidim, da slušni aparat imata. Bog ve, kaj sta slišala. Tako da, in ona se rekla, dobro si bila, vmes pa zaspala. Lepo vas prosim, gledajte, karkoli da delate, ne smete pozabiti, da brez enih hormonov v možgani mi ne moremo, a ne moremo jih dobiti na noben drug način, razen to, kakor vi sami naredite. Izdala vam bom par enih znanstvenih primerov. Jaz sem vseeno neuroznanstvenik in sem se ukvarjala 10 let, da bi raziskovali možgane, kaj to dejansko se zgodi v enih določenih primerov. In vi lahko zjutraj pojeste najbolj lokalno hrano, vzamete najbolj moderne cunje, telovadite pol ure, ampak če na poti do službe pomislite nekaj, da tekmujete z neko prijateljico, oziroma nekdo vas je užalil, pa razmišljate o tih besedah, vse to gre stran. To so tipični. Če čutite ljubosumnost do nekogar, ko nekdo reče, nekdo je ljubosumen na tebe, njegova je težava, ne moja. Občutek ljubosumnosti v možgane naredi take stresne kortizole, tako strupene hormone, da vi lahko pojeste vse, kar borovnic ima jurčkov v celi Sloveniji, verjemite mi, vaše telo bo nula. Razume? In glih s tem se mi srečujemo, da v zahodnem svetu, pa najbolj taki suhi, pa najbolj moderni, pa najbolj, da rečemo, da imajo denarja, največ se ubijajo. Ker je glih to tekmovanje. Ni težava v tem, da smo mi v hitremu, a mi delamo 10 ur, ali mi delamo 15 ur. Samo odvisno, smo zadovoljni v tem, kar delamo. Dajem vam samo ene primere, s čem se jaz raziskujem. Ko se na vas partner oziroma fant, niste še v partnerski, fant zjutraj reče eno grdo besedo, vi lahko 5-krat na dan pojeste in se lepo zrihtate, ta beseda vam uniči vse to, kar ste vi vzeli. Zdaj zamislite, koliko si dejansko mi notar sovražniki samega sebe. In jaz sem se ukvarjala s to nevoščljivostjo, kar je nacionalni šport v Sloveniji.
z ljubosumnostjo, lahko se hecamo, ampak je to v osnovi, a ne da, a se strinjate? In z to ljubosumnostjo in na koncu vidiš, da si sam sebi največji sovražnik. In lahko vi iščete kakršnekoli vzroke od zunaj in neke magične formule, da bi se boljše počutili, neke hormone dali noter. Vseeno jaz se ukvarjam s prehrano, ampak prav klinično prehrano na ambulanti, a ne, na kliničnem centru in lahko imamo super kvalitetno hrano, vse tole. Ampak če se vi imate fajn s prijateljico, s partnerjem 2 dni in se razvajate, prosim vas, vzemite klobaso in se dobro najeste. Ker vi imate dobri tok hormonov, da ta klobasa bo sama šla, veste kam. Ampak če se kregate 2 dni, lahko jeste zelenjavo, paradajze in ne vem kaj vse. Vi imate tok stresnih kortizonov, da uniči naslednjih 7 dni kvalitetnega hranjenja. A me spremljate? Če spet ugotovimo, koliko smo dejansko sami sebi največji sovražnik. In lahko telovadimo, in lahko jemo, in lahko smo moderni, vse je tole, ampak če vi pomislite in se tekmujete sami sabo in hočete biti boljši od nekoga drugega, iz ne vem nekih razlogov, ker so včasih, ni vi sami se ne znate obrazložiti, vi sami sebi naredite stresne kortizole. Ok. In zdaj vedno se postavlja vprašanje, ukvarjati se sam sabo. Jaz sem potovala po celi Sloveniji, in tam eno mesto, gore v Murski Soboti, ena tam vas, ena babica 90 let stara, s 3 zoba, s temi nekimi cunjami, karkoli tazga, in ti vprašaš, kaj je na splošno veselje. Zakaj je ona toliko časa že na tem svetu in ni to vprašanje 90 let stara, ampak ko jo vprašaš, ona reče, da je zadovoljna. To je osnovno nekaj, kar bom jaz danes razlagala. Znanstveniki so ugotovili, da najbolj močne hormone nam stavlja druženje. Druženje z drugimi ljudmi, da se vi imate fajn, da ne sedite s 3 prijateljice, ugovarjate 4. Ker s tem naredite še več stresnih kortizolov samega sebe. Oziroma z 2 se prijateljicami pogovarjate, potem pa razmišljate, kako se noter v svoji možgani tekmujete z njo. Sami sebi to delamo. In potem gledate, če boste jedli tale sladkarijo, da ali ne. Vi lahko popejte sladkarijo. Vi, ko dobro seksate, zjutraj se zbudite, pejte nagi, glejte. Boli je vas briga, kaj kdo misli o vama. Vi dobite toliko dobrih hormonov, da vam sploh ni pomembno, a dobro izgledate ali ne. Dobro, ne mislite, da jaz naga hodim, ampak depilirana pa da. Brazilsko imam. In zaradi tega sem glih v zadnjih, ko sem potovala po Afriki, pa sem gledala tam ljudje, pa potuješ po dalekom vzhodu, pa si gledaš, zakaj je tam največja koncentracija dobrih hormonov v krvi, a mi v zahodnem svetu, pa v Švici, kjer se največ ubijajo ljudje, a imajo vse, rečemo, da imajo vse, pa imajo dobrega denarja, pa imajo dobre službe, a je to dejansko to, kar drži možgani. In prosim vas, ena slika me spremlja do konca življenja. Večinoma ste mladi, ene ste me že poslušali, ampak prosim vas, da nikoli ne pozabite. Lahko živite brez, da rečemo, da preživite to življenje z vsemi stvarmi, ki jih imate, ampak brez A lahko gre naprej? Srce moje. Evo, glejte. To je moja slika. Lejte, to je slika, ko se jaz budim, jaz njo pogledam. Ko kakam, njo vidim. In jutri, ko boste kakali, se boste mene spomnili. Ker slej ali prej boste prišli do mene. Vidite, lejte, to je pomen duševnega zdravja, to je pomen psihičnega zdravja. Prej smo mislili, da so ljudje, ki imajo težave s psihično, da so za umobolnico in da so karkoli. Ampak danes imamo znanstvene dokaze, da brez paradajza in grozdja vi ne morete živeti. Glejte, koliko je njega v možganih? 2/3, a ne da? Malo manj. In to je paradajz in grozdje. Ni odvisno od hrane, ni odvisno od mode, ni odvisno od šminke, od službe, ni od česar. Vidite, koliko je paradajza in grozdja. 140 hormonov. Ko se iskreno lepo pogovarjate s prijateljico, brez tega, da mislite, kako jo boste zabodli nož v leđa naslednji dan, vi dobite kvalitetna 3 paradajza. Če pomislite, tipično, znanstveno, na preprost način vam razlagam, enostavno izgleda. Ampak če se pogovarjate, že naslednji trenutek razmišljate, kaj bo nekaj slabega,
vi uničite in ta osnovni 6 paradajza, ki ste ga že prej naredili. Koliko dejansko lahko sami sebi naredite? A vi se slabo počutite, če vam neka prijateljica reče slabo besedo? Ali če vas moški prevari? A se slabo počutite? A ste se kadarkoli vprašali, zakaj se jaz slabo počutim? Glih zaradi tega, ker vam se naredijo določeni hormoni. Hvala. Nikoli mi nočejo napovedati, kdaj me slikajo. Ker vam se naredijo določeni hormoni, ki vam praktično vas uničujejo. In brez tega hormonov, vi ne morete živeti. Vi, ko se imate fajn. Ukvarjanje sam s sabo je glih tole, da si pomisliš, zakaj si nevoščljiv drugega, zakaj se tekmuješ iz enih napačnih razlogov z drugima, zakaj si ljubosumen, zakaj hočeš, da dokažeš nekomu, a veste, ko se skregamo z moškim, zdaj bom jaz njemu dokazal, da imam prav. In 3 leta vi se ubiste, da se dokažete. Ali pa, ko se poročite, ampak niste še v tem času, to boste videli. In potem celo življenje se tekmujete s taščo. Kdo bo več imel rad moža ali sina? Zgubite energijo v tem, da zgubite paradajze in grozdje. In na koncu, ko vidiš sebi, lahko imate, še enkrat vam rečem, za jurčke, za zajtrk, borovnico za kosilo, pa zvečer, da vzamete sojino mleko od krave soseda. Vi, če pomislite, samo v 2 minutah slabega o nekomu drugom, vi to vse uničite. A razumete? In onda smo se mi ubili zadnjih 100 letih, da bi mi iskali za neko magično zdravilo, da bi jaz vama dokazala, zakaj je nekaj takega. Ubili smo se, da bi to iskali. Zelo je pomembna hrana. Zelo. Ker sem se ukvarjam s tem na kliniki. Zelo je. Ampak jaz mnogim bolnikom dadim zelo kvalitetno hrano, jih napotim vse tole, ampak če se on krega ženo po cele dneve, kaj to njemu pomaga? On je itak nezadovoljen s tem. Vi preskočite zajtrk, če ste se imeli fajn. Nič hudega. Telo ima take kapacitete, da bo lahko to preživelo, ampak nimamo kapacitete to nadomestiti. Vi, ko se rodite, vi dobite toliko dobrih hormonov, da bi lahko živeli zadovoljno 300 let. Zakaj smo potem nezadovoljni? A star smo 18 let. Zakaj zdaj z vaši let imam v svoji ambulanti? Vidite, koliko imate energije, vi prihajate k meni. A ni to žalostno? Jaz imam polno ambulanto starih od 20-30 let. Lahko bi drevesa premikali, njega pa nekaj boli. In ako ti dejansko vidiš, on ubi sam sebe v glavo. To, kar jaz vedno rečem, sami sebi jebemo v zdrave možgane. Sami sebe. In noben ni drug kriv, ali pa eni drugi. Razumete? In ti 140 hormonov, vidite, to endorfinov niso ni od česar odvisni razen od vas sami. Ljubosumnost, nevoščljivost, sovraštvo, ubi v možgane. Ko nekdo reče, taj te sovraži, žal mi je njega, ne mene. On sam sebe uniči. In slej ali prej se bo prekuril. In to je definicija izgorelosti. Če ti imaš dobre odnose v službi, če imaš fajn, če ne greš tam, da te bo nekdo, že razmišljaš, ali je šefica imela seks ali ni, ali je dobre volje ali ni dobre volje, ti se ubi od Domžal do Ljubljane, ker samo o tem razmišljaš in onda prideš globoko vdahneš, da gre na bruhanje in gledaš, a je dobre volje, ti že sam sebe uničiš. Ti vzameš to energijo za službo za naslednjih 5 dni. In onda se nekdo vpraša, zakaj smo izgoreli v službi, ker se ukvarjamo z drugimi stvarmi. A se strinjate? Tudi če se ne. To je resnica. Ampak hecam se. Hočem, da razmislite o tem. Ker jaz vas imam v ambulantah in potem vi me ne govorite. Lahko je, in meni je to žal. Meni je žal, da je medicina dosegla takšne levele. Medicina nikoli ni bila močna. Jaz vas lahko pozdravim, jaz vam lahko dadnem, 50 let vam podaljšam življenje. Ampak če ste vi nezadovoljni, in če v službo greste ali na sestanek greste, da vas boli želodec, kakšna je to kvaliteta življenja? Lahko imamo Gucci torbico in lahko smo zelo lepo zrihtani in pijemo smuti od domače zelenjave. Če te boli želodec, ker si se skregal 2 ure, je to brez veze. A razumete? To dejansko uniči vse to, kar vi vzamete od zunaj. To je ukvarjanje samim sobom, da se ti moraš vprašati v odnosu z drugimi. Ne, da si razmišljaš in po noči se zbujaš. In ti 140 hormonov
je 70% odvisno od odnosov od drugih ljudi. Ne? Na to morate misliti. In enkrat, ko to imate, ne, da, ko razrešite vse odnose, ne rabimo se vsi imeti radi. Če niso mi na tem svetu, da se imamo radi, da nas vsi imajo radi. A se strinjate? Ni treba. Ne, naj me ima 5 oseb rad, ne, da. Iz te 5 oseb se jaz dovolj ukvarjam v življenju, ne rabim imi 500. Ne, naj me vsi drugi spoštujejo in naj mi dovolijo, da preživim to življenje. Ker verjemite mi, jaz taka, kakor izgledam, vi taki, kakor izgledate, čez 60-70 let, daj Bože, da toliko doživimo, vsi končamo isto. A razumete? Vsi končamo isto. Ko sta v eni sterilni vrečki, v zemlji, 2 metra zemlje, vsi tako pride in reče, bila je pridna punca, delala je po 17 ur, čez 2 ure, ko vas jebe. In to je resnica. Že 10 ljudi čaka, kdo bo namestil vašo službo, in 10 drugi čaka, da se uvali vašemu možu. In to je resnica. Ti se pa celo življenje ubi, da bi o tem razmišljal. Ker vi to delate. Jaz to delam. Jaz imam take punce, anoreksije, s tem se jaz ukvarjam. Ni težava, težava je samo predstave in odnosov do drugih. Nemojte se toliko ukvarjati, kaj drugi mislijo. Zelo je pomembno, da imate ti 140 hormonov. 140, ki pride praktično na 5 osnovnih načinov, ki vam bom zdaj rekla. Čisto osnovno. Mi smo, veste, nas je 8 milijard. Kaj sem jaz na tem svetu? Ena pikca, živela bom 70 let, daj Bože, je toliko, In zdaj se bom jaz 10 let se prvo ukvarjala, da mamo zadovoljim, pa z naslednjih 20 let moža, pa 30 let taščo, In na koncu prideš, zdaj bom jaz začel uživati, in onda dođu vse bolezni. A razumete? Zakaj? Zdaj se, ko bi se vi dejansko vprašali, koliko se vi dejansko ukvarjate z drugimi ljudmi in kaj bojo drugi mislijo o meni, to je ukvarjanje sam s sabo. In enkrat, ko to razrešiš, potem pa, verjemite mi, tudi ni to pomembno, kaj ješ. Jaz imam par ljudi, par enih bolnikov, ki jih vedno govorim, ne bolnikov, ki jih poznam, ki imajo 30 kil več, ampak so zadovoljni. Nimajo nobeni bolezni. Oni so zadovoljni s tem, ker so druge hormone nadomestili. Me razume? Imam enkrat 4 prijateljice, 3 so suhe, najbolj močne. In prinesem krov. Zdaj so 3, one so že pod stresom, a bojo vzeli en košček ali manj košček ali. Same sebi naredijo stres. Tale, ki je malo bolj močna, boli me briga. Ona vzame, lepo ga. Ona je sama zadovoljna s sabo. Ovi vzamejo pa en košček, pa jih slaba vest, pa zakaj so vzeli to košček. Znam ste, koliko mi sami sebe. Povzemite pa, ne. Pejte domov, zadovoljni ste, recite partneru, recite mami, rada vas imam. Nagijete palačinke, verjemite mi, gledajte, nič vam ne bo. Ampak če ti ješ palačinke, pa še razmišljaš, kako boš jutri prijateljici, zdaj bom jaz z njo vrnil nazaj, brez veze. Te palačinke vse grejo v maščobe. To je, kako funkcionirajo možganski hormoni. A sem bila v redu? Mislim, gledam na vas mlade, vi stari, gledajte. Ne govorim za stare ali pa daleč od tega, ampak. In ko govoriš o dovoljstvu samega, to, ko sem rekla na začetku, mama je vedno govorila, pridem, in jaz sem res, ker je bilo, kaj bojo sosedi rekli, kaj bojo tile rekli, kako se bojo teli v šoli, budi pridna, budi tole. In se človeku, obremeniš se s tem. Na koncu vidiš, pa ti sosedi samo umire, pa kaj sem jaz kar naenkrat celo življenje, kaj bojo oni rekli. Osnovno je, da se spoštujemo. A se strinjate? Da spoštujem svoje življenje. Kar bi jaz želela, da vas, ko vas srečam, vprašam, a si zadovoljna v življenju? Sam, ampak živim s 3 moška, živi srce moje s 33, samo budi zadovoljna. A me razumete? Ne kaj so drugi, kako drugi rekli. Živi s 3 kačami, s 5 muckami, ker se mene tiče, ne ogrožaj drugega, budi zadovoljna. Ali pa da mi rečete, jaz sem zadovoljna, ker grem v službo v kopalkami. Ker se meni tiče, stavi šešir na glavo. To nima noben, samo hočem zadovoljne ljudi. In vsak od vas se mora res vprašati, koliko sem jaz zadovoljna. Ampak rekla sem vam, 3 osnovne stvari, ljubosumnost, nevošljivost, sovraštvo, ubi nas. Ubi. Nevošljivost je nacionalni šport. Kakšna evropska košarka, fuzbal, ovo je na prvo mestu že leta. In to je ubi ene druge. A se strinjate?
Koliko eni drugi imajo, kao mi nekaj ne želimo. Na koncu vse to, kar imamo, kakorkoli da izgledamo, vsi smo pod zemljo. Pejte malo na pokopališče. Jaz vsakemu rečem, pejte malo v pokopališče, prid malo v bolnico. Vse to čaka. Enkrat, ko zbolite, prijateljice pridejo dvakrat, tretjič, že imajo svoj čas. To je, kako se človek na sebe. Ni treba, osnovno je, da samo pogledaš sebe. Ne na egoističen način, ampak vseeno, da pogledaš drugim. Samo še na koncu, ne bom več, ker, evo, zdaj sem pa spet, ne dela srce. Evo, samo da vam kažem, glejte, 140 hormonov. Zakaj sem začela govoriti na splošno o objemih? Ker v naši koži je največji organ, naša koža. Zelo lepo, da je izdepilirana, črna, vse se jaz to čisto strinjam. Ampak, ko vas nekdo dotakne, vi dobite en paradajz gore. En paradajz. To ne more noben salarij vam dati. Nobenega tega. Jaz do zdaj nisem nobene študije videla. A 10 let se s tem ukvarjam. In smo dejansko morali v 21. stoletju, da jaz rečem človeku, da se objame. A ni to žalostno? Ta babica na Murski Soboti, ona ima tih hormonov iz kože. Jaz, ko vzamem zdaj vaše hormone, vi sploh nimate tih osnovnih, ker se več noben dotika, ne objame. Če objameš nekogar, mora biti nekaj v ozadju. Ne morete kar nekdo bijeti. Da prideš nekogar. Ali pa da rečeš prijateljici zjutraj, rada te imam. Ali rečeš partneru, srce moje, vesela sem, da te imam. Bo padel v nezavest, ampak nič hudega, se bo vrtel nazaj. Taki stvari ni več. Ni. Ker smo navajeni, a mi verjamete, ko smo zadnjič posnemali možganje, ko so govorili ženskam, da so tečne, one sploh niso odreagirale na stres. Ko so rekli, da so lepe, moški, ki je po 10 letih zakona rekel, da je lepa, ona je pod večji stres padla. Ko pa da jo rečeš tečna, ker je pač navajena. To sem že slišala. Če slišim kar nekaj, da je lepa, ali ima v ozadju nekogar, ali nekaj načrtuje, ali hoče hišo, pa rabi kredit, in ti si pod stresom. A ni to žalostno? Ko so v tih toksičnih besedah jaz razlagam, ne smete pozabiti. Ko vam nekdo reče eno slabo besedo, toksično, strupeno besedo, vam uniči vse paradajze, ki ste jih naredili. A ni to žalostno? A se vi slabo počutite, ko vam nekdo reče, nisi dobro naredila kot vedno? To so mi navajeni. Ali pa najbolj pogosta, dobro sem naredila, ampak lahko bi boljši. In nikoli ne veš, kdaj je boljši. Ali pa še bolj strupeno, kravo jedna, koliko si debela, ali pa take stvari. A nas to boli? Boli nas. Zakaj nas boli? Ker imamo strupene hormone. Zamislite, koliko en drugima lahko taki damo. A jaz imam pravico, da koga grožam? Nimam. A imam pravico, se derem na vas? Nimam. Zakaj potem pa smo vzeli to pravico? A se strinjate z mano? Manj ali več? In res je, 7 objemov na dan, veste, ko 7 objemov, to je študije pokazale, ampak tako, kako je lahko, je lepše, da se človek objame. Budite 10 ur v službi, ker se mene tiče, ampak objemite šefa. Dobro, ne zdaj. Ne rabite. Ali pa kogarkoli. Ker se človek lepše počuti. Ali pa da pokličeš mamo ob 11. zjutraj, rečeš, mama, hvala ti, da obstajaš. Jutri mogoče ne bo. Največ, kar se dogaja v možgani, da zelo pogosto obžalujemo, ko ljudi ni več. Kar pa se dogaja, da kao nimamo časa za njih, ko smo živi. Enkrat, ko umrejo, ko so bolani, kar naenkrat najdemo časa. In potem 1. november, tam so take vrste, jokajo se. A jaz vem primere, ker po 3 tedna ležijo v bolnici, kot da ne obstajajo. A ni to žalostno? Ni, vsaki dan mora človek slišati in da mu dokažeš, da je lepo, da je živ. Da en smo zraven drugi, da rečeš prijatelj, lepo mi je, da sem zraven tebe. Lepo mi je. Ali pa nekaj tak. A neko, ko je ni, pozabila sem jo reči. Oziroma pozabil sem jo reči, da imam rad. Nemojte. Take besede vedno dvigujejo paradajze. A ni enostavno na koncu življenja? A ni enostavno? Ker se tiče samega preživljanja, vam bom jaz podaljšala življenje, vam bom dala vse organe, vam transplantirala, vse vam bolezni bom pozdravila, to vam pa ne morem dati. Jaz ne morem seksati z vsakim, ki pride.
v mojo ambulanto. Z enimi da, z nekimi pa ne. Hecam se. Čisto preprosto. Jaz sem končala in zdaj, ko bi slišali, ko bi šli na TEDx, na vse te, tam, kjer sem bila, ko bi poslušali vse je socialno druženje na prvem mestu. Največjo koncentracijo dobrih hormonov napravi druženje. Ni treba, da ste zdaj oprali celo hišo in napravili vse, kar treba, 5-3 dni, pa samo s prijatelji uživajte. A se vi lepo počutite, ko prijete v ponedeljak? Da. Pa zakaj to ne bolj pogosto delali? Zakaj se pa izogibamo? Ker pač mislimo, da če bomo zaslužili, da bo nekaj boljše. Prijateljstvo je res, socialno druženje se pokazalo kot top. Telesna aktivnost, ker boste zdaj za mano poslušali, je zelo dobra. Samo delajte to telesno, ki vam odgovarja. Če vam jaz rečem, pejte v hribe, a vi jih sovražite, je brez veze. Pa kakšnokoli naredite telesno aktivnost, ker večinoma sledimo, kaj bi morali neki delati. Komunikacija top. Zelo top. Tako, kot vas boli, da slišite, da grdo besedo, tako boli druge, če slišijo grdo besedo. A se strinjate? Kje se pa mi največ stresamo? Doma. A vi rečete šefu, konju jedan? Ne. A onda prideš partnerju, rečeš konju jedan. Koja je razlika med, mislim, ovaj nije konj, ovaj jeste konj. Ali pa z druge strani. Jaz vedno rečem, zakaj razmišljaš v službi, kaj boš rekel? Pa reci, kaj ti je na duši, reci konju jedan. Nego ti čakaš in onda rečeš partneru. On kar naenkrat postane konj. Razmislite malo o tem. Kam se največ stresamo? Tamo, kjer ljudje, ki največ volimo. In onda iz te neke ljubezni jebemo v zdrave možgane. Nemojte, lejte. Ni potrebe. Blato dajte nekam drugam. Doma je tamo, kjer je najlepši. Seks. Kje so te mladoletne? Lejte, se opravičujem. Ampak seks je najlepša stvar. 3 paradajza in 2 grozdja. Lejte. Ena od najlepših. In ko jaz razlagam, jaz sem končala seksologijo v Nemčiji, moja mama je bolj konzervativna, tako da ona čaka, da se jaz poročim, da bi se z mano pogovarjala o tem. Tako da jaz nisem še poročena, tako da še čaka. In potem sem šla to študirati. Sicer je mislila, da grem na kirurgijo, tako da ne povedati. In prvo definicijo, kar je govorila profesorica o tej seksologiji, to je umetnost. To je umetnost, ker ti praktično imaš toliko enega endorfinov na koži, ampak samim tem od začetka odraženja z besedami, da ti nekaj se lepega naredi, da ti eno rožico se prenese, da mu kupiš eno bombono, ki ni imel še rada. In v samem enem dnevu ti lahko izločiš 3 paradajze in 2 grozdja. In ti karkoli delaš v službi, ti boš delal z levo roko. A vi težje delate v službi, ko se skregate? Težje delate. Ker izločiš hormone in ne delajo ti hormoni v službi. Ampak če zjutraj seksaš, ti prideš v službo, šef ti reče, dobijo si odpoved, ma ko te jebe, greš naprej. Haj, hormoni. Mislim, ne to zdaj delate, ampak ampak če vam se lušta jutri zjutraj, lejte, jaz bom vzela odgovornost, pokličite šefa in recite, jaz moram 3 paradajze in 2 grozdja vzeti. Ker za vse ostalo bo časa, za človeka pa ne bo. Zelo pogosto, jaz sem vseeno otrok v vojni, tako so ljudje izginjali. Kaj danes največ jih mori, je glih tole, da čutijo krivdo, ker so nekaj drugače delali. In potem prvo se kregaš nekomor, onda ko zgubiš toga človeka, onda sam sebi delaš krivdo, zakaj se krego, in spet smo v nekem začaranem krogu. Enostavno, simple je vse, vse ostalo izgine. I denar, i služba, samo ostane to, kar mi imamo. A se strinjate? Hvala vam najlepše, da ste me poslušali. Iskreno vam hvala. Mogoče se čutili, da imam tremo, ampak res ne zaradi tega, ker sem vesela, da me mladi hočejo poslušati. Večinoma, ko te poslušajo 60-70 let stari, nimam nič proti njih, to so najlepša leta moje mame, ker zdaj v tih letih, pa ne smem reči, da je stara. Potem pa imeli so neke izkušnje. Jaz sem zelo mlada
zelo mlada, bila čist na downu. Tega vam to delim, ne da. Od depresije, od poškodb nisem se mogla premakniti, 8 mesecev se ležala. To delim z vsakim človekom, ne da. In zdaj, ko vidim nazaj, mogoče je vse tako moralo se zgoditi, a ne da. Sem hvaležna, sem drugače vedela. In so moji imeli denarja, in so imeli in kamorkoli, da bi šla, ampak niso me mogli spasiti, a ne da. Oziroma niso me mogli dvigniti, ker sem rabila paradajze grozdje. To mi s ničemer niso mogli zamenjati. In sem se počasi dvignila. Ne? In na koncu res vidiš, da ti ostane samo to, ti osnovni hormoni. Jedla sem in najbolj zdravo hrano, iz Amerike smo dobivali imunoglobuline, ni da ni. Ne? Jaz sem pa bila nezadovoljna. Jaz sem pa bila v downu. In sem komaj čakala samo, da dan gre mimo, da bi preživela naslednji dan. Danes po 20 leti, to je ukvarjanje sam s sabo. Ker sem praktično ugotovila, da ni potrebe, da sem ljubosumna na najboljšo prijateljico, ni potrebe, ker je to mene uničilo. Da ni potrebe, da se negativno tekmujem z otroci svojih sosedov, ker je itak ima vsak svojo nafako, to bi mi rekli, v Bosni. Vsak ima svojo neko srečo, da ni potrebe, da tako blazno zadovoljujem svoje starše, ker vprašanje je, zakaj oni imajo take nagone, da ni potrebe, da vedno sosedu mora nekaj biti tako, kot mora biti. In enkrat, ko se začneš, ker sem vsega imela, od sovraštva, od ljubosumnosti, od nevošljivosti drugima, nisem jaz nič bolj nekaj zrasla od vas. Sem šla čez vse tole. In dejansko vidiš, koliko si lahko sam sebe uničiš. Tega to delim z vami. Zdaj po 20 letih, zdaj sem končno zadovoljena. Izdepilirana, mislim zadovoljna, ne zadovoljena. Ampak tudi tole, lahko si izbiram, če nima, glejte, danes so tako moderni vibratorji, pa tudi njega ne rabim nekaj časa, pa potem ga najdeš, ga menjaš, ga gre življenje mimo, a ni to res. Ampak ko se zjutraj pogledam, rečem sebi, glej, mogoče bo slabše vreme, mogoče bo takole, mogoče bom bolj žalostna, ampak v osnovi sem zadovoljna. Imam energijo, da se dvignem. In je vse mogoče. Samo moraš predelati sam s sabo. Ampak predelati sam s sabo je najtežje delo. Ampak najboljše rezultate ima. In onda, ko to predelaš, onda lahko ješ vse, kar ti je na mizi. In se ukvarjaš še morkoli, kako češ. Hvala še enkrat, zdaj vas pa moram napustiti. Hvala.